Drage obiskovalke, spoštovani obiskovalci, pozdravljeni še na zadnjem koncertu letošnje revije, ob kateri se spominjamo tudi prve tistega leta 1968. Zakaj pa nisi rekel tistega davnega leta? Ja, se ti zdi to veliko? Ja, a tebi se zdi malo? Ne vem, a se ti zdim jaz tako zelo star? Ja, kaj pa ima to veze z revijo? Rojen sem še 3 leta prej kot revija. Ja, no, pa ti ne zgleda. Hvala lepa. Sicer pa pustiva leta, gremo mi raje odpeljati tole revijo do konca, ker se preveč zapletno. Ja, prav pa predstaviva žirijo, ki bo ocenjevala nastope. Z nami je Stojan Kuret, Danica Pirečnik, Karmina Šilec, Marinka Šuštar in Tadeja Vulc. En aplavz za našo žirijo, ki bo ocenjevala tudi zbore na zadnjem koncertu. Kar 8 se jih bo predstavilo v naslednji uri in pol, skoraj da 2, zato bomo kar začeli. Na oder vabiva prvi zbor, to je komorni zbor Osnovne šole Markovci. Naj povem še to, da je komorni zbor Osnovne šole Markovci prvič na reviji. No, komorni zbor Osnovne šole Markovci je tudi dobro leto star zbor, ki je zrastel iz mladinskega pevskega zbora. V njem niso izbrani pevci, pač pa le tisti iz 7., 8. in 9. razreda, ki imajo poleg mladinskega zbora voljo in željo po napredku, ter so pripravljeni petju nameniti še kakšno uro vaje. V zadnjem letu so se pobližje spoznali z večjimi odri, saj so se udeležili tekmovanja v Požegi na Hrvaškem, regijskega tekmovanja Štajerske in Pomurja, kjer so dosegli odlične rezultate, ter bili zato povabljeni še na prireditev Potujoča muzika v Cankarjevem domu. Vsi vemo, da je oder državnega tekmovanja nekaj posebnega, močno upajo, da bodo tudi tu uspeli sebe pokazati v najboljši luči. Kaj pokazati, zapeti, to je pomembno. Glasbena spremljava Angelika Lajh, zborovodkinja Slavica Lajh. Oh
Na odru, in to prvič na reviji, Mladinski pevski zbor druge osnovne šole Slovenj Gradec. Na drugi osnovni šoli Slovenj Gradec se v Mladinskem pevskem zboru prepeva vse od njene ustanovitve leta 1992. Taktirko pred zborom pa od leta 2007 vrti Vladka Mori. Prva osnovna šola je tudi v Slovenj Gradcu. Tako da vem. No, v teh letih so pevci uspešno se predstavljali na različnih projektih, tekmovanjih, recimo na regijskem tekmovanju otroških in mladinskih zborov leta 2015 v Slovenj Gradcu, pa na regijskem tekmovanju otroških in mladinskih zborov 2017 v Rogaški Slatini ter na mednarodnem tekmovanju otroških in mladinskih zborov v Požegi na Hrvaškem. Zakaj sem se tri naštel? Zato, ker so povsod dobili zlato priznanje. Seveda pa sodelujejo tudi na drugih prireditvah na občinski državni ravni, eno od odmevnejših je tudi oddaja Kje spa ti doma v sodelovanju z RTV Slovenija. Torej, kot smo slišali, niso začetniki, čeprav kot omenjeno, je to prvi nastop na reviji otroških in mladinskih pevskih zborov v Zagorju. Klavirska spremljava Aljoša Vrhovnik, zborovodkinja Vladka Mori.
Na letošnji reviji smo slišali že najrazličnejše zbore. Nekateri so že redni gostje, drugi novinci. A tudi tisti, ki imajo z revijo bogate izkušnje, prihajajo spremenjeni, saj pevke in pevci odrastejo in svojo mesto prepustijo svojim naslednikom. Prav tak je mladinski pevski zbor glasbene šole Rogaška Slatina. Takole so zapisali v svoji predstavitvi. Z eno ptičko smo poleteli z zagorskega odra, z njo pa so iz našega zbora poleteli tudi pevci, ki še naprej žvrgolijo drugje. K nam pa prihajajo novi pevci, ki svojim glasom vnašajo nove barve in energije, ki se prepletajo in vedno znova brusijo v sozvočje glasov. Spoznali smo, da je petje v mladinskem zboru posebno poslanstvo, kjer vsako leto valovijo nove zvočne barve, ki jim je potrebno dodati veselje, potrpljenje, čas, energijo, ljubezen in svoje srce. Takrat zažarijo vsej svoji lepoti. In takrat nam je v petju lepo. Lepo bo tudi vam ob poslušanju. Da so se za svoj nastop še posebej pripravili, potrjuje tudi sodelovanje koreografine Ksenije Stablovnik-Rak. Klavirska spremljava Andreja Krklec, zborovodkinja Andreja Došler.
No, na zadnjem koncertu letošnje revije bomo slišali 8 zborov, zato bomo tam vmes, torej po temle zboru, naredili tudi kratek 10-minutni odmor. Torej bo koncert potekal v 2 delih. No, tole pa je že mladinski pevski zbor osnovne šole 3 Murska Sobota, ki je svojo zborovodkinjo debitant na reviji. Gorazd, a si ti kdaj prepeval v pevskem zboru? Bi rada iskren odgovor. Ja. Jaz sem, ampak sem tudi hitro odletel, ker je učiteljica rekla, da bi s svojim petjem navdušile gluhe. Ta glas pa čist brez posluha. Sem zgrešil polico, ko so delili posluh. Ja, imaš pa res smono. No, tile za nama je niso zgrešili in so v svojo napoved zapisali. Zborovsko petje danes ni tako popularno. Lahko pa rečemo, da se ta trend na naši šoli, na šoli osnovne šole 3 Murska Sobota, spreminja. Prvo leto je pri učiteljici Tjaši Šimonka v mladinskem pevskem zboru prepevalo 18 učencev. Ta številka pa je v 4 letih narasla na 40. Lansko šolsko leto smo se prvič udeležili regijskega zborovskega tekmovanja in od takrat nas učitelji na šoli naslavljajo kot zlati mladinski pevski zbor. Ajoj, to pa je odgovornost. Tudi za današnji nastop namreč samo zlato še kaj pomeni. Saj vem, da boste. Nabrusimo sluh za nastop mladinskega pevskega zbora osnovne šole 3 Murska Sobota, klavir Olga Kovs, zborovodkinja Tjaša Šimonka.
spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci. Na vrsti je kratek 10-minutni odmor, nato pa prisluhnemo še nastopu zadnjih 4 zborov letošnje, lahko bi rekli kar jubilejne revije, saj obeležujemo 50 let od prve. Se vidimo.
Ja, čas, da začnemo še drugi del koncerta. Hvala lepa, se upravičujem za zamudo. Tehnična zadeva se je še zgodila. Slišali bomo še 4 zbore. Najprej na oder vabiva kar mladinski pevski zbor osnovne šole Maksa Pečarja, ki mu je to prvi nastop na reviji. Izvolite. Zbor sestavljajo pevci, katerih osebnosti bi lahko opisali z več različnimi besedami. Pevci so prostovoljci, saj krajšajo čas starejšim občanom v našem kraju. So veseljaki, saj razveseljujejo starše in druge obiskovalce na naših nastopih. Pevci so tudi odlični urarji, čeprav ur ne popravljajo, imajo vedno točno nastavljene, tako da na vajo ne zamujajo. So železari, a železa ne obdelujejo, imajo pa železno voljo za doseganje ciljev. Prav tako bi lahko rekli, da so naši pevci brusilci lastnega petja, ki ga nenehno brusijo in loščijo. Menim, da ni kaj dodati. Dejansko ne, omenim naj samo to, da bomo slišali tudi noviteto Katje Gruber, Moja mati čuha kafe. Glasbena spremljava Neža Koželj, zborovodja Mitja Vavkotič. Ave
oči na lepem poglavi. Butanje je hrup in ruvanje je hrup, a hrkanje in srganje po steklu znoti kraspanje. Poputanje je hrup in pokanje je hrup, pa tudi jokanje za prazen nič. Zato
prvič na reviji mladinski pevski zbor osnovne šole Cvetka Golarja Škofja Loka in zborovodkinja Klementina Tominšek. En aplavz za prvič na reviji, si ga gotovo zaslužijo. In moram povedati, da smo se tudi zelo potrudili s svojo predstavitvijo. Naš mladinski zbor s Klementino Tominšek deluje od leta 2013. V tem času se je zbor iz sramežljive 11-članske zasedbe preobrazil v igriv 27-članski zbor. Ob tem je potrebno poudariti, da kilogram piškotov, ki jih je zborovodkinja spekla za nas, niso zanemarljivi. A obenem je nujno še dodati, da tudi pevke pridno ustvarjamo, saj se vsaka ponedeljkova vaja zaključi s poskušanjem dobrot. Mogoče bi v tem še jaz dobil posluh, ampak bom razmislil. Na vajah je zabavno, razen kadar pač ni. Zborovodkinja se trudi, da nas pohvali, a so njene pohvale dostikrat zaključijo z besedami ampak samo še tole, bodite pozorne. No, mogoče nas je pa ravno ta njena zahtevnost popeljala na potujočo muziko v Galusovo dvorano. Zagotovo pa nas je v Zagorje pripeljala naša predanost in zagnanost, želja po učenju in spoznavanju novih glasbenih obzorij. Klavirska spremljava Damjana Božič-Močnik, zborovodkinja Klementina Tominšek.
Stojąc jak se odpoczę, se odroczy.
Od leta 1968 pa vse do danes še nismo napovedali. Na odru je mladinski pevski zbor osnovne šole Ivana Tavčarja Gorenja vas. No, edina razlaga, zakaj, kar zaploskajte. Edina razlaga za to je seveda, da so debitanti in so torej prvič na reviji. No, so pa zanimivi še zaradi nečesa drugega. Namreč, kot so zapisali, zbor sestavljata dva tima. Gre za 33 učenk in učenca tima. Tim, kje si? Kje zadaj, Žulja? A je fajn takole, ne? Te razvajajo. Ok, se ti pridružim, zagotovo me prepričati, čeprav nimam posluha, ampak bova malce vadila, prav. No, lani so se uvrstili na regijsko tekmovanje, kjer so prejeli zlato priznanje. To jim je dalo dodatno motivacijo za delo in oder državnega tekmovanja in predstavlja nov izziv. Celo leto so pridno urili glasilke in preko raznovrstnih skladb pridobivali nove pevske veščine. Upamo, da boste v glasbi uživali vsaj toliko, kot uživamo mi, so zapisali. Klavirska spremljava Marjan Peternel, zborovodkinja Neža Erznožnik. Je bil en
Tekmovalni del letošnje revije otroških in mladinskih pevskih zborov Zagorje 2018 pa bo zaključil mladinski pevski zbor Osnovne šole Alojzija Šuštarja Ljubljana Šentvid. Najdlje so čakali na svoj nastop, ja. Članice in člane zbora druži veselje do petja, muziciranja in druženja. Vsako leto se zbor udeleži revije pevskih zborov Pomladna prepevanja in se predstavi v Cankarjevem domu na letnem koncertu Zavoda svetega Stanislava. Dvakrat je gostoval na avstrijskem Koroškem in z big bandom Slovenske vojske. Sodeloval tudi pri projektu Potujoča muzika in na 5. festivalu slovenske domoljubne pesmi. Zbor je tudi že prejemnik zlatih priznanj. V tem šolskem letu so skupaj z otroškim zborom posneli zgoščenko z naslovom Glej zvezdice Božje, ki je izšla novembra lani. Zbor od začetka vodi Nadja Janežič. Slišali bomo tudi noviteto Veselo srce. Klavirska spremljava Urška Vidic, zborovodkinja Nadja Janežič.
zadnji tekmovalni nastop na letošnji reviji. 2 dneva in pol ubranega petja, ki bo zapisano v zgodovino državnega tekmovanja v Zagorju. Ostalo je še tisto zaključno dejanje, ko bomo spustili zaveso za vsaj 2 leti, ko bo nova revija. Že nekajkrat pa smo na letošnji reviji omenili, da je bila prva leta 1968, torej 50 let nazaj. Zato se bomo na zaključni prireditvi, ki se bo začela predvidoma v 19. uri, upam, da bomo točni, spomnili tudi nekaterih, ki so na tem odru peli ravno takrat ali bili celo zborovodje. Tako da bo zanimivo in verjamem, da boste z nami. Torej, ob 19. uri še zaključna prireditev tudi s podelitvijo priznanja.